come and get it in živijo, tukaj sem jaz, Eldin, Florian in naš gost, moj brat Anis. Jej. In to je tretja epizoda, v kateri bom jaz svojo podrtijo naredil, da ne bo več podrtija, ampak da bo lepa. Jep. Anis, to je prvi video, v katerem je tudi Anis, zdravim. Sem te zato povedal in to je prvi prdni v video. Ne vem se pa. A mi tako malo ovak voda, kar ga mrabu? Ja. Ej, a si lahko jaz začem tvojo bajto graditi, bi si zem poles? Ja. Ja, pa veš, kje si boš zgradil bajto? V Minecraftu. Tlele po smer. Dobre. A pa ne, sem vam dost kovla, meni se zdi. Tak, pusi, smo se vlači. A je nota Timber? Ja, sam zapri aplikacijo. Ja. Yes. Okej, zdaj pa že malo preveč. Čaki, sem dal telefon poti. Kako mi vibrira? Kaj z mano? Jaz nisem hotel narediti pika, ampak sem hotel narediti sekiro. Kaj delamo mi na doži, če smo prehledili? To je. A ima kdo kaj kola, ker imam sam še 3 zgija? Imam 58. A ga lahko razvrstiš vsak tale furnace? Kaj? Vsak furnace ga daj mal. Ali peč. Evo ga. Se že peče, jaz si bom pa te taj zrihtu potko. Kočija. Pa zdaj nam manjka sam še 200 ogledov, da bomo imeli neverjetnih 5000 ogledov, tako da prosim delite video. Če nimate kaj drugega zadelati, pa če se vam lup, ker bi bilo zelo fajn. 5000. Ja. Pa Eldin. Eldin. Jaz mi imam sam 200. Ja. A mi daš malo oak vo... A ja. Ja. Sam rabo ga pa še... Tukle, točen tukle, a ja ne. Ej, jaz se grem pred kamerom malo pokazati. Opa, 9 ograjenje ostali. Jaz grem pa oak vod nabirat. Uuu. Uuu, kuk je kraut, led. Eldin. Led jaz. Te so se pa namnožile tle. Invazija. Kje so krave? Posod. Ok, v telem deli si bo Anis zgradil bajta. Hišo. Ok. Pa kva vse pečete v tem? Prosim ne mi vzemat. Ne, jaz sem gledal. Dobar. Zato, pa kva me ta krava zasleduje tle? Kva je? Jaz sem skoraj važ, da je vup udaril. Kaj z mama? Pa če... Tu bom zdaj vsakem videu rekel. Če hočete z nami igrati, nam pišite na mail ali pa v komentarje. Bullshit. Pa če hočete biti diskreten, pa če se hočete izpostavljati, se da to vse urediti, ker znamo biti potih ali pa diskretni. Znamo držati jezik za usta, mi bi lahko rekel. Jezik za usta? Jezik za usta? Ono, jaz se je dal že ušte, upam, da me že štopljate, čko da govorim. Ja, ne, ne zastopno. Jaz sem ljubenice najdu. Ajem, poberi. Sem res, farma bomo mogli malo narediti. Jaz jo bom... Probi čim več ovc pobiti. Ko bomo pa naredili toliko vas, mislim vas, ko bomo veliko objektov zgradili, bomo pa začeli tako zombijam, pa
Ja, zdaj le bolj, ko ne sem tukaj, da si da se zrihtamo, ker to ni čist navadni survival, da to je bolj... Ovca! Koko? Jaz sem jim še veliko najdel. Jaz imam malo problemov, zdaj le, ker uploadam video, bi sem problemov, tu niso bih problemi, ker... Zdaj ne lega preveč, men sam se vem, ene... Pol sekunde zamika. Men isto. Men pa nad. Men pa nad. Nisem navajen, zato je tudi jam. Ej, on tudi mogoče kaj za PCG snemo? Si snemamo, snemamo za PCG. Ne, če bom jaz snemo. Ja, samo pa zmeni. Če jim bo sploh kaj zmeni. Ne sliš, da mojega psa k se dere tam v zadnji, kot da bi prvič videl tla. V bistvu, ne. Ne, da ga čisto. Zdaj nam mogoče ne bo 2-3 minute. Spikar snimete. O, veliko kamenčka se mi je že speklo. Ej, a mi lahko posodaš malo dirta? Jaz? Jaz ga imam sam ne, peč. Ne, a jaz. Pa imam ga. Jaz ga imam. Tudi sem. Ovo je se brat. 14 ga imam. No, vem. A mi ga daš... Ok, tak sam ali. A mi ga daš 6. Ok, 26. Ne, kaj stalo? Nimam 26. Čakaj, no, kam je bežiš zdaj? Don't move. Ej, za kom, kako glavo imaš? Glej to, kako imaš na vrh. Glej ga. Lepi ljači. Kaj je smešen? Jaz se pa bom zaletljala razkomoto s to moja precela. Val, en, dva, tri, štir, pet. Sam namam. Dva, tri... Jaz bom streho iz drta sledil. Visi bom zmir streho. Zdaj... Jaz? Yes? Ne, tam kukaj si ti prebil. Tam na dol. Lej, prid pogledaj. Sem že tlele. Čaki, ali tole pa džungla, tamle pa džungla, jaz čaki, se pa... Čaki Anis. Pa, mogli bomo jeti malo majnat, če mene vprašate. Ker, ne, tukaj dobro. Ker, smo se diamantu dobili. Birch Wood sem ti tole dal. Men? Ja. Ker jaz ga ne rabim. Vzem si ga. Zako se ne podoje? To sploh ni za timber. Tetle drvesi bomo, ko so debeli 2x2, se ne podrejo odkole. Ker je timber naren v taki verzi, ko tega sploh še bluni in zato tega še ne. A ja. Škoda. Je, jaz imam mok, vod. Jaz sem ga najdel. Hočete uk wood? Jej, wooden planks. A kuk fajn, jaz sem na slovenk na štiman. Dede si jaz na angliš. Dobar, sem. Da. Men za pol sekunde ne lega. To pa se tukaj res uploadam. A. Jedan, dva, tri, četiri. Če bi se jaz bil sam sviđa. To je bilo hrvašk, če mene vprašaš. Ja, a si lahko jaz tle vse tam home? Vse imaš pošeljnica varp presledek vas. Lohka si ga sedaš, ja. Majem samo ali po vas. Kako je ta samal? Nijem pojem. Boljš da ne probavaš, kar loh da je lava. Da se vse najde. Ne moraš vrjeti. Samal. Z dvem majem. Ja, z
sam mal. Sem biti logičen. Ko ti si lava? Ne vem, mogoče. Vse sem ti rekel, bože, ne probavaš. Sej da probavam. Ej, a tle so rude. Yes. Ej, na mes, da bi jaz najedil diamond v klepce, ga bom malo jaren. Ja, boš mogel prvo dobiti diamonde, pa ne, upam, da nimaš nodosa. Ne, jaz hočem iron, pa jaz nimam nodosa tle. Dobar. Kaj si ga tudi nisem downloadil. A tudi, pa si ga tudi raj ne bom. Seb. To me sem tisto ne znajo igra. Elin. Jaz sem na faction server edi. Ej, vidva, če mi jaz najdu hej diamond, vama ga, vama ju dam. Samo et. Kaj jaz hočem sam iron, pravite vse. No, mogoče tudi hej drugega, sam iron je najljubš. Nimi diamond, by the way. Čeprav je tudi diamond dobro, sam iron je tudi najboljši. Jaz malo preveč govorim. Ja, tudi res, ja. Jezik se mi je utrudil. Skoraj tišino. Ker je v zadnji muska. Lahko kje je v strane? Pa v drugem deli nisem dal od muske zadnji. Zaradi tega, kar smo skozi govorili. Tudi prav. Pa še ene zvoke sem dobil. Sploh na koncu, jele. Ne. Aha. Tam pa začetki, 4 minuta 40, pa 5 minut, pa 5 minut 10. Pa na koncu smo tudi nekaj spustili ven z ust, kar ni primeren. Zakaj tle da en kapel samo na majne? Zato, ker smo mi bili v teli majne. Pa mogoče ga je lava naredila, z vodo. A lahko odprem? Kaj brčam, imam že jaz. Ja, jaz ga imam. Jaz predlagam, da več dobimo oak voda, ker je malo bolj lepš. Pa treba bo malo bolj kombinirati. Ja, jaz sem ga malo prej najdel. Jaz ga imam 9 stekov. Pre eni kock si mi lih prav dal kola, lih zvan, evo ga, lih zmanjkal je. Evo ga, vse se je spekli. Hvala ti lepa za tvoj kol. Ni za to. Pa jaz bom tale brč nabral zato, da bom tiste, veš. Ne, ti za bakle delati naredil. A ja. Jan tle... Ogle. Ja. E pa sem imamo kol. Če sem, da bom imel več bakle. Prav. Bomo tudi ti spolj imeli tiste pustolovščine, tle. Pustolovščine. Adventure. Se jo po angliško povem, če hočeš. Adventures. Ne. Voyage ali pa expedition. Lik zdaj imamo. Ali pa a trip. Ok, da vidimo, če je bilo. 85%, če bo vidimo, ali bo ga. Aj. Ej, jaz sem tle tudi kmer. Jej. Ne, čak, na robe sem napis. Ej, nekaj na robe, ne moš vred. A tu videl, imam ekje plot, zaželj. Ej, končen en komentar. Kje? Na mojem videu ti. A je fajn ali ne? Ti ga bom prebral, daj. Fuck! Zdaj mojem jut na moj kanal. Pa, ne na glas. Ja, zako ne? Ja, zato, ker snimam. Lej, sej bom kopiral, pa bom sam pa lepo na Skype. Dej raj ti kar v tale chat, če misliš. Kaj je to? Zdajle mi... V mojem zdajle... ...lih ni ta tema. Boš pa. Ne,
A lahko vse na Skype? Ne, zdaj. Dobro. Ja, pa ima 119 na ročniku. 119 na ročniku ima. Pa 118. Tako sem ga komentiral. It's me, the man, Kefi. What the hell is wrong with us? Zdaj jaz ne bom imel glih lepe bate. Stavim. Ej, a veš, da je dead, da je tudi za kaj koristen. Da pojmo, tega je. Ne bi rad probavo. Ja, jaz to probam. Amamamamamamam. Boom. Coin na drevesu. Coin na drevesu. Tega za jahe. Na prvo si mislil, da je skelp. Why? Ker je bil take barve. Pa da je tisto, da bom usnjen na armor. Fajn bi bil. Zakaj da ima skeleton usnjen armor? Zato, ker je bil tale... A se lup kjerem še malo kola, da to moje peči, ker bom mogoče rabo še ja, več yes. Tvoko. Kar yes. Kajem, idemo. Pa... Se imaš var pas. Se a so tle monsteri? Meni je pa MP, so pa ga bom ignoriral spet. A so kakvi monsteri tle? Zaenkrat še ne. Ne tu, če so monsteri. Jaz se sem ti rekel. Ne mislim na ta način. Ko pa? Če so, da se monsteri spavnajo, je tu klopljen. Jaz se sem ti rekel, da ne še. Ja, jaz bi red bil moja post. Ja, zelo še ne. Ne, no. Jet, še da okej kabla. Leto, prid sem Eldin, prid sem, ena krava je šla banana mode. Tlele je skakala takole, boing, boing, boing. Kje? So se kar tla tresla. Daj pustijo, to bomo imeli mitle. Ta bo naša. Ok, imam tri steke tele. Kabla? To, mislim, kola, to. Ok. Še boš? Imate kaj? A lahko da zdaj kdo kaj noter kola? Ja. Ja, mislim, da... Samo te prve štir tlele, daj. Polske pridelke delamo mi sami. Tako, jem pa veliko ok voda rabu. Stekla pa še. A kdo mi je no? Ej, a ima kdo kaj irona? Imam jaz polna irona. A mi ga daš taji prosim, prosim? 30, dobro. Taji! Kje si? Ala, naslednjo epizodo bo verjetno šel brod zraven. A bom nekaj tudi jaz pa naslednjo? Ja, ne vem. Ajo, daj. Ne, če ti ga devam. Hvala. Pa kar v čest. Hvala. Zakaj, si mi ga vzel? Ti si pa nekaj skoreftov. A si mi mogoče kaj vzel? Ne. Už za tebe, da ne. Moj zagrozil. Zdaj se pa spet bojim. O, moj iron pig! Moj iron pig! Moj iron pig! Moj iron pig! Anis? Sorry.
Dal sem ti malo tret. Hvala, Eldin. Ni pa še kdaj. Mogoče. Lavo se najde. Ne, toče. Pojte se. U to zadnjega ni treba dat. Mislim iz te strani. Tlak je ko ni. A se vidi že kaj diamondu najdel? Ne. Je, je sudi noč irona nisam. Ue, to je slabo za mene. To je slabo za moj posel. Gdje je bol dživ enkrat tih? Dabar. Jaz pa pridno delam svojo hišico. Ko pa ti, Eldin, boš pustil tako hišo, ko imaš zdele? Ne, zdele grem po sen. Ok. A bom naredil lopato, pa grem pol... Zboljša kiša. Vidiš, kako si mi sametil. To je sama umetnija. O, jaz pa imam kišo. Pa jaz vidim od enega imeta tamle dol. In to je Anj. Napočuje trenutek molka. Nepričakovani. O, jaz imam pa še velik dela s hičo. Pa prejšnja epizoda, ko se lihkar uploada pa hlaba tudi gor, je mogoče malo delik pa običajno, ker smo res imeli velik za dela. 39 minut. Jop. Sekund pa ne bom govoril, ker tudi ne vem, kako jih je. Ni treba. Tlele je pa kar ovo. Sam de. Jaz pa že kar nekam pršil z hiša, ne? Majster. A rab, kdo kje stekla? Zdaj da grem jaz po sen, tako je tukaj. Anis. Anis. Zakaj ne govoriš? Pa. Zdaj si pa. Unmute. Pa ne, zdaj še te probleme, no. Evo. Hvala. Čeprav sem šel ven iz klica, pa ne vrat. Razlog? Ne vem. Kak pa? Ja ne vem, tebe sprašujem. Ne vem? Zato pa je s tebe sprašujem.
vse nisi rekel. Rekl sem, da se ne hitre. Pa ja. Kaj pa je ne poveš? A si mogoče Kitajci? Ja. Se mora ugasno. Ne vem. Jep. A ti veš kako kravo, a puj se prevlečeš? Užalo se me. Pa kje ti tu špak najdeš, Aron? Kje ga ni? Jaz bom majno, dokler se mi krab ne zrabi, pa dokler ne bom najdel kakve rude. Dokler. Ej, kje si ti najdu ta Arjen? On kje ga nije? Nijem. Jaz kopram te dalpane. Jaz skopljam, pa ga ne najdem. Končno. Svoboda. Ampak ni še kraja, da. Jaz sem ga poglihtar najdu. Saječko. Pa meni ga plankolni. Ja, če ga ne greš enim kamerista. Ja ga gram. Najdje sam jama. Koji baš je cijela raziskana. Jop. Ja. Jaz sem sam BRB šov umes. Jop. A še snimaš? Jop. Ok, fajn. Mislim da se je že uploadat. O, fajn. Obdelan, piše mi, da je obdelan 10%, pa da je boš v 23 minut. 60 FPS, imam dobro.
Šederja? Bom drugam. Ok. V ponedeljek me ne bo. Kam bo ga? Dobio za aut. Ja še prehajam nazaj na server. Jep. Ja vem. Čeprav ne vem. Eldin, danes sem spet videl. Vse sem tudi včeraj. Čega? Nač. Zombija. Jezus, končen, iron, pa lava. A zdaj moraš še hamači zažgat. Zažgat. Bareba, grem po brenner. Ne, no. Pa? Kuk, fajn, njih jaz imam tako srečo. Dobre, da nisem imel teh itemov. Ko so lavo zgrnem. Kdaj sta šel ti v majno? Naredil sem, mislim tam, ko je majna, pa sem eno lukno začel delati, pa sem tako dol. A ja. In končno sem najdu Aja. In sem pa končno že drugi čem se vidim. Končno? Kaj pa je to fajn? Ne. Kaj pa li skupaj bojiš? Pa pol ova kamerina. Ja, kjer je, sem jaz se pomel. Pa kol sem najdu. Železo sem imel. Aaaa, zažgal sem moj železo. Ok, problem s hamačijam, jaz spet pršel na oblast. A zdaj te bom pa jaz skilo. E, na 3 minuta mi jo sigurno še trajali. Ok. Nažalost. Jaz imam še 8 bakov. Kaj za mamo? Meni je tale druga bajta kar veliko bolj všeč, pa ta prva. Se je tudi res malo lepša, malo bolj lepša. In je bila malo tako čudna. Pa še imam par kavo. Ja sej. Brez, breze. Ti veš, ko je to par kava. Ja, pa jih sploh nisi vedel, kako se to imenuje. Ja, pozabil si, kako se imenuje. Kako se reče tebe? Ej, jaz sem najdu gold fajn, ampak glih sem je pika zabil. Fajn. Čaki sem, da ti naredim tale pik, pa... A se boš lahko hment prepotil, močim. Ja. Sam ne mi vse pokradil. Kaj baj dovej, sam iron pa gold. Pa je to, pa. Yes! Oh my god, moj brat me je prišel reči, ne! Fantastic. Yay, thank you. Kako si kaj zginil? To pek sem napisal. Pa ja. Ej, redstone. Redstone. Elin, jaz imam redstone. Ok, bora, jaz sem kosil, tako da fajn bi videl, daš video na pauzo. Ok. Čau. A pa čakar končaš. Ja, vidim. Adio. Ja. Ok, se vidimo v naslednjem delu, to bo tretji del Survival in the Game of Spark, pa se vidimo. Adio.